Kavo na poti lahko zdaj naročite in plačate s svojim pametnim telefonom. Na njem odprite aplikacijo Na poti, v aplikaciji izberite gumb Kava na poti in skenirajte QR kodo na zgornjem delu kavomata. Prikazal se vam bo zaslon za izbiro napitka. Ob prvem naročenju napitka se bo odprla celotna izbira. Potrdite izbor napitka in v kavomat vstavite lonček, kot to prikazuje navodilo v aplikaciji. Na to v aplikaciji pritisnite gumb Natoči. Do konca leta 2018 boste za vsak naročen napitek v aplikaciji dobili zlato zrno. Ko jih boste imeli 9, boste dobili eno brezplačno kavo. Aplikacijo Na poti lahko odprete tudi s približanjem telefona nalepki NFC na kavomatu.